Kvarner je turistična destinacija, v kateri se prepletajo zgodbe morja in obaljnih mest, Kvarnerskih otokov ter zaledja z urejenimi kolesarskimi in pohodniškimi potmi. Krk, Cres, Raben, Lošin, štiri otoki, štiri izvirne zgodbe. Krk je eden največjih otokov v Jadranskem morju, je tudi otok najbližji celini. Skoplinga povezuje Krški most, gradbeniška mojstrovina, zgrajena leta 1980. Most je visok 67 metrov, v dolžino meri 1430 metrov. Pogled na veličastna loka pa je vedno navdušujoč. Krke zaradi svoje bližine in dostopnosti med najbolj obiskanimi otoki v Hrvaškem Jadranu. Je tudi otok, na katerem iz kamna skozi vt stoletno kolesje časa pridne roke Krčana upostavijo temelje današnjega otoškega življenja. Grajsko obzidje staroveškega mesta Krk, nekoliko skrivnostne romantične ulice mesta Vrbnik, pa baščanska pod Glagolice, 34 kamnitih skulptur v obliki črk Glagolice, stare hrvaške pisave so zgolj nekatere najbolj prepoznavne otoške ikone, katerih osnova je kamen. V mestnem pristanišču nekaj korakov stran od kamnitega obzidija ugotavljamo, odkot izvera besedna povezava. Otok Krk, Zlati otok. Zlati otok je še iz doba rimskoga doba, kada, je, kada so sami rimljani nazvali, da je to Zlati otok, a evo mi lahko danes v turističnem smislu reči, da so to i zlatni zalasti sonca, da je naša gastronomija, zahvaljujoč upravo in maslinama, i drugim gastronomskim užicima zlatna sa smještenim objektima, sa prekrasnom prirodom koja je još dobrim dijelom priroda u pravom smislu riječi, znači nije devastirana. I to su so sve aduti i atributi koji mogu upravo za, za oto Krk reći da je zlatni otok Krk. Krk lahko otkrivamo u srhljetnih časih. Njegovo raznolika naselja i mjesta skrivaju tisočletne spomenike kulture. Otoške skrivnosti lahko spoznavamo po urejenih sprehajalnih poteh ob morju ali po divjih kamnitih pasterskih stezah v notranjosti otoka, s katerih se razprostirajo čudoviti pogledi na bližnje Griče in sosednje Kvarnerske otoke. Otok ima dolgoletno turistično tradicijo. Še nedolgo nazaj je bil otok sonca in morja. V zadnjih letih pa so po vsemu toku uredili več kot 600 km kolesarskih in sprehajalnih poti. In zahvaljujoči tome, sve smo atraktivni ne samo v vrijeme sonca in mora znači v glavni sezoni, nego v pred- in podsezoni. Ponudbo smo prilagodili dejavnostimu naravi in si tako podaljšali sezono, še izpostavi direktorica. Zaradi ugodnih klimatskih razmer in urejene infrastrukture območje Kvernera v zadnjem času med kolesarji, pleninci in pohodniki postaja vse bolj priljubljena outdoor destinacija. Tudi, če pridete za en dan, ali pa za vikend, ali pa za malce uh, daljše počitnice, pa birajete kombinacijo vseh tri uh, otoke, pa obala, pa, pa gorje. Malinska je najmlajše mesto na Krku, zato tudi nima starega mestnega jedra kot druga otoška mesta. Leži v prostranem zalivu na severozahodni obali in je bila zaradi svoje lege, ki jo ščiti pred burjo, odnegdaj zatočišče za pomorščake. To ves ohranjena pomorska dediščina so obdržali vse do danes, kar v pristanišču lepo ponazarjajo restaurirane lesene barke. Znanje in ljubezen do izdelave lesenih plovil na stari način ohranjajo v tamkajšnjih ledelnici, najstarejših ti vrste na Kvarnerju. Nedalec stran gradijo sodobno informacijsko središče, odprli ga bodo pred glavno poletno sezono, v njem bo ostala ugled bogata pomorska dediščina in zgodovina kraja. Malinska je v devetnajst stoletju bila največje izvozno mesto drva za ogrjev, inače in sama Malinska, odnosno občina Malinska Dubašnica je dobila ime po Dubu, odnosno Hrastu, Meduncu. Naše, sume, naše šume so bogate Hrastom, Meduncem, ki se izvozijo v Venecijo, Kjož, Rijeku in v ostale zemlje Sredozemlja. Danes so v Hrastovi gozdovih speljane urejene kolesarske poti, neposredno ob morju pa se lahko sprehodimo po najdaljši sprehajalni poti na otoku, ki jo je domači umetnik obogatil z zanimivimi skulpturami. Nekoliko drznejši športni navdušenci pa lahko ubiščajo Malinsko v pred zadnjem mesecu leta, ko med 11. in 13. novembrom pridejo na Outdoor festival. Od najmlajšega pa k starosti otoka, mestu in pristanišču Krk, ki je svoje zatočišče našlo na zahodni obali, 25 km od Krškega mostu. Mesto je danes zgodovinsko, upravno, politično, gospodarsko in versko središče otoka. Ohranjeno obzidje loči pristanišče od starega mestnega jedra. Osobito so upravo gradski bedemi, torej zidine, ko grada Krka, zelo važna kulturna atrakcija. Prvi natpis o samim zidinama seže još u prvo stoljeće, posebna pregradnja, posljednja pregradnja je bila u 15. stoljeću. Radi se o trećim najvećim zidinama koje su najbolje očuvane u Hrvatskoj nakon dubrovačkih i stonskih. Evo dio se može također obići i pogledati upravo na ovom samom lokalitetu i u Frankopanskom kaštelu se može zapravo najbolje doživjeti e, ovaj prizor. Številne sakralne stavbe in izvirna prepoznavna arhitektura pa Krku dajo naziv mesta zgodovine in kulture, še dodaja Ivana Kovačič. Po celotnem otoku je možno videti sakralna obiležja, crkvice in verske spomenike. Od slej hodniki in ljubitelji pohodništva lahko spoznavajo po krožni romarski poti kamino Krk. Posta je dolga več kot 150 km in razdeljena v sedem romarskih etap. Za to, da je kamino rota, je vsekako turistička priča, ki stavlja v fokus vse one kulturne znamenitosti, ki morda niso bile toliko poznate. Romarsko pot je možno prehoditi v sedmih dneh. Vsak posameznik naj se romanje prilagodi po svojih željah in sposobnostih, še dodaja Ivana Kovačič. Mala otoška mesta v sebi skrivajo veliko tradicije, kar velja tudi za Baško, naseljeno na skrajnem jugovzhodnem delu otoka. V starem jedru lahko zaznamo zanimivo primorsko arhitekturo, na dolgo turistično tradicijo kopalniškega turizma pa popotnika opozarja dva kilometra peščena plaža. V spomladanskem času, kljub vplivnosti kristalno čistega morja, plaža Sameva. V glavni poletni sezoni je slika popolnoma drugačna. Skoraj nikoli pa ne sanjevajo po okoliških hribih označene in urejene kolesarske, pohodniške in planinske poti. Baška je na Krku vodilna destinacija za pustolovščine v naravi. Ljubitelji adrenalina nikakor ne zamudijo outdoor festivala, letos ga pripravljajo med 14 in 16. oktobrom. V kulturno-zgodovinskem pomenu pa je baška zibelka hrvaške identitete, saj prav tam izvirajo zapisi v Glagolici, stari hrvaški pisavi. Utrajen spomin so v letu 2009 odprli baščansko pot Glagolice. iz posvete tom glagoljičkom pismu nastala je Bačanska staza glagoljica koja se sastoji od 34 kamene skulpture u koje su uklesani znači glagoljaška slova i upravo vi ste prošli na ulazu u Bačansku dolinu nalazi se slovo A kao početak te staze glagoljice ono što je zanimljivo je da se cijela ta, da su ta slova razbacana po cijeloj dolini In jih lahko odkrivate bodi si peš, bodi si s kolesom, še doda prva dama baškega turizma. Sobivanje človeka in kamna skozi vrteljjak časa se najbolj izverno odraža v malem, a slikovitem mestu Vrpnik. To se nahaja na pečini 48 metrov nad morjem, prepleteno je z ostkimi kamnitimi uličicami, ki so strnjene okoli zvonika. Staro mesto Vrnka skriva številne skrivnosti. Ena med njimi je tudi najožožja ulica na svetu, imenovana Tlalančič. In je široka le 43 cm. Mesto se prvič omenja leta 1100. V njem se prepletajo otoška tradicija, bogata zgodovina in tradicionalna kulinarika. Vse skupaj pa zaokružuje zlato rumena žlahtna kaplica - vrbniška žlahtina. Vino pridelano iz avtohtone vinske sorte, ki raste le v vrbniškem polju, je mestu dalo širšo prepoznavnost. Ivan Juranič, ki ženo nadaljuje družinsko vinogradniško tradicijo od leta 1974, imajo tudi priznano restauracijo, nam na slikovit način uriše vlogo in pomen žlahtine. Žlahtina je enako vrvnik, vrvnik je enako žlahtina, zaradi toga ljudi tu dolaze, zaradi toga ljudi tu žive, ker se večina družin bavi poljoprivredom. Pa da li samo proizvode grožđe ili proizvode i vino, pa je onda to vezano uz turizam, di naši dragi gosti dolaze nama tu u posjetu i to je tako cijela jedna priča koju mi živimo evo već puno godina. Žlaktina skupa iz ribo ali morskimi sadeži, jagnetino ali šurlicami je dobitna kombinacija. Zato se nam goste iz svepov sod tudi vraćaju. Šeduda Jurenić. Najbolj priljubljena jetna na otoku so šurljice, domače po tradicionalnem receptu ročno izdelane testenine. Trite generacija družine Juranič nam v kuhinji pokaže izdelavo avtohtonih testenin. Vrbnik je prvenstveno otočna enogastro destinacija in da mnogi obiskitelji v vrbnik, poleg vizure, normalno dolaze zaradi žlahtine, dobrog vina in naših odličnih ugostiteljev. Ko stare stvari, stara jela pripremajo na moderan način. Ključno pa je, da je vrbnik obdržal svoj zgodovinski čar, še povdarja direktorica. Oto Krk, zlati oto.